Tudi v nedeljo so turisti v Mariboru na vsakem koraku. Fotografiranje pred mestnimi znamenitostmi in sprehodi po slikovitih ulicah so nujni. Wir waren voriges Jahr schon hier und da waren wir sehr begeistert und dann haben wir beschlossen, wir kommen wieder. Ist so erstmal eine nette Erscheinung, ist zwar wenig los hier eigentlich, aber wir sind gerade schon durch die Gasse gegangen mit den jungen Leuten. Sah schon sehr interessant aus, ja. Takoj zatem sledi posedanje na kavicah v središču mesta. V Mariboru, priznavajo turisti, si to lahko privoščijo. I think it's fairly the same as in Slovakia, pretty much, yeah. So we are not complaining. It's not like Switzerland, you know, so it's good. Jutranjo kavico lahko na primer v štajerski prestolnici dobite za 99 centov. Dve kavi z mlekom in sok v središču Maribora pa vas bo stalo 3,80 €. Po mnenju številnih gostincev so cene postavljene prenizko. Jaz mislim, da se nam pol Evrope smili, kako imamo po ceni. Glede to, da nismo Balkan, smo pa na meji. Ne? Turistov je vse več, predvsem iz Avstrije, Nemčije in Italije, pa tudi Norveške in Velike Britanije. Ti so s cenami več kot zadovoljni, tudi ta turistka, ki je z družino prišla iz Londona. Compared to home, not expensive, no. Good value, yeah. Cena kave za turiste in domačine se ne razlikuje, a tudi če bi bila višja, tega številni turisti ne bi opazili. Zelo tisti iz severa, ko pride sem na kavico, mislim, je vseeno zelo poceni. Mislim, oni so navajeni standarda plus 30-40%, mislim, tako da njim je to vseeno še dosti poceni. A eno je gotovo, če bo turistov iz leta v leto vse več, kot kažejo trendi, bodo temu sledile tudi cene v mariborskih lokalih.